Treba je razumeti pravzaprav genezo nacističnih tehnik množičnih pomorov. Začelo se je sredi 30-ih let s taborišči za izživljanje nad političnimi nasprotniki, recimo nad komunisti, ki jih je vodila divizija SA. In tja so za izvajalce zločinov rekrutirali različne perverzneže. Ne. Ljudi, ki so zavzeli nek oseben odnos do žrtev in so se potem nad njimi osebno izživljali. Ampak nacistični aparat je ugotovil, da je pravzaprav ta tehnika pomorov preveč dolgotrajna in da je treba razviti neke drugačne mehanizme, v katerih bojo storilci zavzemali veliko bolj neoseben odnos do žrtev. In potem so začeli seveda razvijati v nekem trenutku tako imenovan evtanazijski program, ki seveda je nekaj drugega kot to, čemer danes poteka debata. Tam ni šlo za pomoč pri prostovoljnem končanju življenja, ampak za pomore hendikepiranih ljudi.